Dobro jutro in dobrodošli ponovno nazaj v mojem vlogu. Ura je zdaj le kaj, 20 do 7. Jaz sem si že včeraj pripravila oatmeal, ga dala v hladilnik, tako da grem ga zdaj do konca narediti, tole fizulo spustiti, ker je ames, se zrihtati in služiti. Pridem domov, pa me čaka tole, zlate so babice, res so. Itak ne morem pač posneti treninga celega, ker nekako se ni spet naložila ta iCloud. Tako da grem zdaj narediti trening, drugače do jutra čakam, pa bom vmes, ne vem, bom zdaj malo pogledala video, pa da vem, koliko naredi približen ponovitev, pa pol ne vem, makar da delam tako. Nisem se že čisto odločila, kako bom. Zdaj ležim kaj ena krava na kauču in se ne premaknem. Zdaj moram iti res narediti hitro trening, ker imam pa terapijo, tako da mogla se bom brcati malo v rit. Še kakšno leto nazaj definitivno ne bi objavila tazga workouta brez majice, da se mi vidi trebuh, zato ker pač me je bilo vedno sram tega, da imam odvečno kožo še vedno in pri starih, ki so hit treningi, se to ful bolj vidi, ker pač skačeš in pač se vidi. Zdaj pa sem prav rekla, da ne, da enostavno ni pojnta, pač meni se vidijo trebušne mišice, definitivno, ampak spet svetloba, kot, to je vse povezan in definitivno ne zgleda fleksan skos in bi rada, da vidite tudi trebuh navaden in ja, jaz sem se takrat spraznala, da to bo moj trebuh, ne glede na to, koliko jaz treniram, koliko se jaz nabijo mišice, koliko zgubim maščobe v trebuhu, vedno sem imela to odvečno kožo in pač vedno jo bom imela. Če ne drugega, jo bom spet imela, ko bom enkrat imela otročke, no upam, tako da ja, to sem hotela sam deliti z vami. Dobro jutrca, moram si lase popraviti, oziroma Monika mi bo, grem v službo. Nekaj me včer glava bolela in tudi danes ni še najbolj, ampak jaz res upam, da bo vse cool, ker imam v soboto koncert, tako da. To je to, moram iti. Delo čaka, kavica tudi. Idem domov in me čaka tale velik paket. Noter me pa čaka tole. In sicer, jaz sem že najdel dve besedi, in sicer praznimo skladišče. Svaj bo pa imel. Tale video bo gor že objavljen, tako da bo imel od petka, se pravi čez 2 dni, oziroma, ko ste vi ta video videli, bo že potekala akcija. V bistvu namest Black Friday bo imel Black Summer, ker so dobili novo pač skladišče in se hoče čim več znevid.
in bojo veliko stvari znižali. Tako da v bistvu je bil to napovednik oziroma bo napovednik za popuste. Zdaj sem na Rudniku, ker gremo gledat Deadpoola z družbo, ker igramo igrce skupaj. Tam smo se uspeli, kar dosti nas je nabrali in ja. Ker sem prišla domov, sem v bistvu šla malo počivati. In sem dobila en ful dober klic, za katerega sem ful vesela. Kaj pa kako vam ne bom še povedala, se vam bom pa javila prvi dan iz pisarne čez 14 dni, 13, 11 tam nekje. In vam bom povedala nekaj več. Lahko pa rečem, da sem ful vesela za to priložnost in upam, da se bom izkazala oziroma verjamem, da se bom izkazala, ker se bom res maksimalno potrudila. In to je res ena stvar, ki mi lahko da res lepo odskočno desko v life, tako da vesela zelo. Zdaj grem pa gret igrce. Kar še nisem povedala v tem vlogu, ker pač ne vem kaj delam v življenju. Skratka, jaz leto spet sodelujem s planerkotom. Sodelujem zdaj že drugo leto, to so sicer šolski planerkoti. Bom pustila video zdaj iz Instagrama, da boste lahko videli, o čem sploh govorim, kakorkoli. Je aktivna koda manca 10 vsako leto, tako da če kdo rabi, ga jaz pač res priporočam. Naročila sem si od ene firme, ki jo ne znam izgovoriti. Boste videla, pijamo, ki si jo želim že ful časa, imam iz traja, da sem zafrkala številko in če sem zvesela, ker je bila spet razprodana, ker I don't know. Razumem, da je ful lepa in da jo si hoče, ampak I don't know, že to sem jaz rečila, da sem sprav dobila. Pa naročila sem si nov paketek za svoj. Tako da, v naslednjem vlogu bo velik tega verjeten, upam, da že dobim vse, če ne pač pol čez dva vloga. Ampak ja no, zdaj vam pa spustim videa za planerkota in potem se lotim še vloga in potem grem potuš in potem grem streamati in potem ja, milijona njih stvari, tako da, to je to. Hello, jaz sem danes tle, da vam predstavim nove planerkote. Prišli so šolski planerkoti, zdaj jaz sem imela dve leti letne, tako da ga imam v bistvu še vedno. Prvo leto, tako kar veste, sem si ga kupila sama, lani smo že sodelovali in leto so me spet povabili, da sodelujemo, tako da sem v bistvu ful hvaležna in vesela. So pa pač štirje novi dizajni, en je zelo podoben dve leti nazaj, ki sem imela jaz modrga takšnega, tale je podoben temu mojemu. Potem sem naredil eno tako ful lepo minimalistiko s črnim dizajnom, moj favorit je pa letos tale. Je pa res, da sem letos vzela še v bistvu urnega, zato da vam lahko pokažem, ker vem, da lani nisem mogla. In v bistvu zadeva je takole, se pravi od 6. ure do 21. kar se mi zdi ful cool, ker jaz bi to malo večkrat rabila, da v bistvu, kar rečem, po 10. uri ne delam več, dejansko ne delam več, ampak se tega ne držim. In mogoče tle, če bi imela do 9. bi mogoče malo manj pol še delala. Zdaj ena stvar, ki sem jo upazila.
Prva stvar, ki sem jo takoj opazila, ko sem prejela v roke tale planar, je špiralo. Vidite, da je ful bolj kvalitetno, ker pri prejšnjih dve sem imela pač jaz težavo v to, da ko skos uporabljaš pač planar, da se začne mal ven, oziroma takole, no, se tlele lahko pokažem, ven uhajati. Se pač to lahko popraviš, sam pol, ja, je mal moteče. Druga stvar, ki sem jo pa ugotovila, je pa mogoče dizajn samega planarja. In sicer na koncu, ko pač narediš povzetek meseca, je ful bolj minimalistično in pregledno, kakor je bilo v prejšnjem. Tako da to je ena stvar. Je pa res, da v šolskih imaš v bistvu še za urnike, za planiranje testov, kolokvijo in podobno, in pa za ocene. Menstrualni pač kolendarček ostaja, za izlete ostaja, tele nalepkice vzadi ostajajo, tako da v bistvu vse drugo, kar se tega tiče, ostaja dost podobno. Zdaj, cena je 29,90, če pa uporabiš kodo manca, se ti pa še malo zniža. In to je v bistvu to, če vas še kaj zanima, me lahko pač vprašate na privade, vam kaj slikam, pokažem, kakorkoli. Jaz sem z njimi res zadovoljna, tudi če naslednje leto mogoče ne bomo več sodelovali, definitivno bo planerko moja izbira. Všeč mi je, kako zgleda, kako je pregleden in to je meni najbolj važen. Jaz sama planer res, res veliko uporabljam, vsi, ki me poznajo, vejo, da je to ena stvar, ki mora biti pač pri meni in tudi vidite, da je pač čist popisan, pevan, načačkan, kakorkoli, ampak jaz se rada organiziram, ker sam tako naredim stvari pač, kakor je treba in to je v bistvu to. Jaz grem pa zdaj v službico, vam pa želim en lep vikend še naprej. Evola, zdaj pa prijem se grem zrihtati, kar boste itak videli, pa tudi fiček bom še na koncu pokazala. Bi se vam rada zahvalila za vso podporo, lepe komentarje in to, da me spremljate, da podpirate to, kar delam, predvsem pa res to, da mi dajete vedno znova motivacijo, da ne neham, ker mi pač res, res to ful pomeni, ker tudi ful rada to delam. Zdaj gremo pa v bistvu z ekipo, službeno ekipo, gremo na eno pijačo v center, tako da se grem malo zrihtati, ne prav veliko oblečiti, pa vam pa še to pokažem in tudi tako zaključim video. To je pa to, se gledamo v naslednjem, ki bo pa tudi en koncert spet, tako da jutri grem na koncert. Čau!